Postojnski občinski svet je potrdil lokalni program kulture do leta 2026, ki nakazuje prihodnjo smer kulture v občini. Gre za strateški dokument kulturne politike, ki opredeljuje javni interes na področju kulture, prioritete občinske kulturne politike, ukrepe, strateške cilje in kazalce za njihovo uresničevanje v obdobju do leta 2026. Med glavnimi naložbami so celovita prenova kulturnega doma, vzpostavitev galerije v prenovljeni Kutinovi hiši in obnova stare porodnišnice v center nevladnih organizacij. Lokalni program kulture je zelo pomemben za občino. Naj povem, da je lokalni program za kulturo obvezen za mestne občine, torej za našo občino ni, ampak kljub temu se nam zdi to izredno pomemben dokument, saj nakazuje v bistvu smer razvoja, strategijo, določa časovne okvire in točno določa naloge, torej kaj se bo na področju kulture zgodilo od letošnjega leta, torej 2022 do 2026. Bil je pripravljen na podlagi strategije nacionalnega programa za kulturo in je pa živ dokument, moram povedati, torej, da se bo tudi skozi leta spreminjal, prilagajal. Zelo pomembno je tudi, kar bo tudi Tatjana lahko povedala, da je sodelovala tudi širša javnost pri sami pripravi in pa različni deležniki z področja kulture v naši občini, kar je izrednega pomena, da v bistvu dobimo res neko objektivno sliko, kaj nam manjka, na čem moramo delati in kaj so tisti ukrepi, ki morajo biti realizirani na tem področju. Dosedani način priprave programa so nadgradili z večjim vključevanjem javnosti in ključnih deležnikov na področju kulture. Na Boreju smo v sodelovanju z občino seveda želeli vključiti čim širšo javnost, zato smo najprej dali ven anketo, ki je bila namenjena vsem občanom. Na podlagi te ankete smo potem pripravili dve delavnici, na kateri smo povabili vse organizacije, nevladne, tudi gospodarske, tiste, ki se mogoče s tem ukvarjajo, javne zavode, samostojne kulturne ustvarjalce, vse, ki se ukvarjajo s kulturo, da smo pač dobili neke usmeritve, v katero smer naj bi lokalni program kulture šel. Tu so bile v bistvu kar obsežne delavnice, na drugi delavnici smo se potem pogovarjali tudi prav o ciljih že, ki jih želimo dosegati in zasledovati. Tako da v bistvu je bilo to res pomembno, da smo vključili vse, ker le tako dobiš informacije, kaj ljudje in organizacije rabijo za dobro delo. V okviru programa je bila izdelana tudi SWOT analiza, določili so prednosti, slabosti, priložnosti in nevarnosti. Ja, jaz mislim, da je najbolj pomembno to, da imamo precej prednosti in predvsem se je izkazalo, da je naš potencial v povezovanju. V povezovanju organizacije med seboj, ker je ogromno znanja, ogromno tradicije že na tem področju in če se res začnemo malo bolj povezovati, lahko res se ogromno naredi. Seveda je pa pri nas, naši občini, tudi potencial v tem, da nas občina posluša, ne? Da je tudi občina pripravljena sodelovati. V občini deluje veliko število subjektov, ki izvajajo javne kulturne programe, projekte in kulturne prireditve, zato je smiselno njihovo povezovanje, ugotavljajo pripravljavci dokumenta. Pomemben poudarek je bil na tem, da bi recimo v sodelovanju z občino vsaj enkrat letno pripravili eno srečanje kulturnih ustvarjalcev oziroma organizacij, ki na tem področju delujejo, ker s tem prideš tudi do tega povezovanja, mreženja, do sodelovanja pri različnih organizacijah. Poudarek je bil tudi na tem, da bi vključevali mlade ustvarjalce v že obstoječe aktivnosti, pa kulturnega koordinatorja. Ta koordinator, to moramo še določiti, kdo je, katera inštitucija, oziroma tudi lahko posameznik, ki bo v bistvu povezoval vse deležnike na področju kulture. Predviden je tudi portal, na katerem bojo zbrane vse informacije o kulturnem dogajanju v občini. Zdaj sicer imamo tudi na spletni strani občine pod rubriko občani poročajo, ker tudi društva same objavljajo napovedi dogodkov in tako naprej, ampak to bo v bistvu nadgradnja
se pravi portal, kjer bojo zbrane vse informacije o kulturnem dogajanju, pa tudi vzpostavljena bo elektronska evidenca v bistvu prostorov, opreme, ki bo potrebna za nek dogodek. Se pravi, če nek organizator bo želel neko prireditev organizirati, da bo vedel, katera dvorana je prosta, kaj rabi, katero opremo, ali je na voljo, ali ni. No? Tako da v bistvu se bo res vse te deležnike, ustvarjalce, organizatorje, pač občane povezalo na ta način. V programu je predlaganih več naložb v kulturo, katere so že zapisane v aktualnem občinskem proračunu. Med tremi, bom rekla res tistimi najpomembnejšimi, je najprej seveda kulturni dom. Se pravi, kulturni dom je potreben prenove. Čakamo na Ministrstvo za kulture, da objavi razpis. Trenutno je zunaj razpis za novogradnje, mi pa bi obnovili. Tako da dokumentacijo imamo več ali manj že pripravljeno in v bistvu čakamo, ker gre za kar znatna sredstva. Investicija bi bila, mislim, tako ocena, recimo bi bila kar čez, ne vem, zdaj odvisno, kaj bi se delalo, ne? Ampak recimo tukaj je sigurno par milijonov, ki bi jih rabili, za, če bi hoteli res vse urediti. Druga taka zadeva, ki je tudi zelo pomembna, je Kutinova hiša. Zdaj v sklopu prenove Tržaške ceste se bo v tem letu uredila zunanjost stavbe, v naslednjem letu pa notranjost. In v notranjosti smo zelo veseli, da bomo lahko vzpostavili tudi mestno galerijo in dodali seveda tudi vsebine, ki tam pritičejo. Tretja taka zelo pomembna investicija je pa obnova stare porodnišnice, ker je predviden center za nevladne organizacije. PZI je že pripravljen, gradbeno dovoljenje tudi. Časovno je treba malo tudi gledati na vrtec, ki je še zdaj v stavbi, tako da zdaj z gradnjo novega se preseli del vrtca na novo lokacijo, tako da bo stavba primerna, prazna in tudi primerna potem za obnovo. In tukaj spet bo treba kandidirati na sredstva, ker gre res za veliko stavbo in sigurno bojo tukaj tudi znatna sredstva potrebna. Kako se nakazuje problematika financiranja deležnikov v kulturi? Kulturnih društev je zmeri več, ne? Vedno več je društev in organizacij, ki se ukvarjajo s kulturo, sredstva se pa pač ne povečujejo tako hitro, ker se povečujejo in dogodki in društva. In pa niso samo organizacije tiste, ki se ukvarjajo z kulturo, ampak tudi samostojni kulturni ustvarjalci, posamezniki. Tako da letos se pripravlja razpis za kulturne projekte, ki bo že vključeval tudi samostojne kulturne ustvarjalce s statusom. In so se tudi sredstva nekaj že povečala. V prihodnje pa bomo v sodelovanju z občino pač kulturne razpise tudi malo prenovili, posodobili, da bojo bolj primerna in šla tudi v korak z dogajanjem na kulturnem področju. V interesu občine je zagotavljati bolj enakomerno zastopanost kulturnega dogajanja po celotni občini. Večinoma kulturnih dogodkov se dogaja v Postojni, v mestu. Vasi so pri tem malo prikrajšane, imajo pa veliko vasi ima kulturne dome na razpolago. No? Tako da smo se pogovarjali v sodelovanju s kulturnim domom, da bi pripravili vsaj nekaj kvalitetnih predstav tudi v kulturnih domovih na podeželju in jim s tem prinesli kvalitetno kulturo k njim, da jim ni treba se zmeram njim hodati v mesto. Ja, s programom smo predvideli šest takih prireditev na letni ravni, se pravi, da bi šli, tako kot je že Tatjana rekla, se pravi, iz mesta na podeželje, da bi kulturo približali tudi pač ljudem, ki živijo na vasi. Seveda to bo pa v sodelovanju z organizatorji, s krajevnimi skupnostmi, ne, tudi odvisno tega, kaj si ljudje živijo, kakšna populacija živi, recimo v vasi, kaj si oni želijo, kaj potrebujejo. Motiviranje mladih za večje vključevanje v kulturne aktivnosti je izziv, ki ga moramo v občini vsaj poskusiti preseči, saj bodo brez naslednikov nekateri kulturni programi in dejavnosti težko preživeli, opozarjajo pripravljavci lokalnega programa kulture. Problem je najbrž v tem, da kulturo proizvajamo oziroma delamo
nekako stalno isti, ne? Na svoj način, s svojim znanjem. Mladi pa se zaenkrat malo slabo vključujejo v to in v proizvodno kulture in v, tudi v obiskanje potem, ne? Ne obiskujejo tudi teh kulturnih prireditev, kot bi si želeli. Nekaj bo treba tukaj narediti v sodelovanju s šolami, z vrtcem, da se promovira kultura že na tej ravni in da se jih malo seznani z načinom, kako se izvajati, kako pripraviti prireditev, kako se vključiti v organizacijo samo. Promocijo bomo delali, zdaj tudi bo povečali s pomočjo kulturnega koordinatorja, ker se bomo deležniki bolj povezovali, bo tudi tukaj promocija večja, ker se bomo med sabo promovirali. To je zdaj pač nekako zmanjkalo. Ne? Vsak je promoviral samo svoje vsebine, tudi občasno so se prekrivale. Zdaj želimo to pač presešti. Ne? Problematiko pomankanja prostorov za delovanje nevladnih organizacij in samostojnih kulturnih ustvarjalcev bodo razrešili z ureditvijo kulturnega doma in centra nevladnih organizacij v objektu stare porodnišnice. Ja, nekaj se bo naredilo z obnovo kulturnega doma, ker pač niso vsi prostori primerni za vsako obliko. No? Ne vem, pevci rabijo drugačno, gledališče rabi spet imajo svojo specifiko. Marsikaj se bo rešilo s tem, s to aplikacijo, s seznamom prostorov, kjer bodo tudi vsi videli, kateri prostori sploh so na razpolago. Neka problematika je tudi v tem, da sploh ne vemo, ki vse lahko organiziramo dogodke. Nekaj bo narejeno tudi z zunanjimi površinami, ne, z zunanjim prireditvenim prostorom. In pa potem z ureditvijo stare porodnišnice, ne, ker bo tudi na razpolago pač nevladnemu sektorju, društvom za svoje delovanje. V Postojni je na voljo kar nekaj zunanjih prostorov, ki se uporabljajo za izvajanje javnih prireditev. Skupno vsem pa je, da niso bili načrtovani za to dejavnost, niso primerno opremljeni in predstavljajo organizatorjem vsakokratni izziv pri izvedbi prireditev. En tak manjši, bom rekla, prireditveni prostor načrtujemo pri stari porodnišnici. Za kaj večjega se bo pa treba usesti, pogledati možne lokacije in pa tukaj zna biti malček izziva pri sprejetju občinskih prostorskih načrtov, ker mora biti seveda prostor tak, da zadosti pogojem, mislim, umeščeno v prostor na tak način, kot to dovoljuje občinski prostorski načrt. Ampak sigurno to potrebujemo in si pravim, skupaj bomo zbirali možne lokacije, pogledali, kje se da in kaj je treba na tem urediti, da to umestimo v prostor. Na občini razmišljajo, ali bi kulturni dom, ki sedaj deluje v Zavodu znanje, imel boljše možnosti za delovanje v okviru občinske uprave. Glavne težave, s katerimi se srečujejo pri izvajanju dejavnosti, so kadrovska podhranjenost na področju organizacije in tehnične izvedbe dogodkov, iztrošenost in neurejenost stavbe, torej investicijska problematika, nezadostno povezovanje ter pomankanje finančnih sredstev, ki bi omogočila izvedbo dodatnih kulturnih vsebin. Razmišljamo tudi o spremembah, pač dokončne rešitve še ni, se pravi, ali ostane pod Zavodom znanja ali pa pride nazaj pod okrilje občine. Na občini smo tudi navajeni takega dela, da recimo nekdo je zadolžen za kulturo, ampak potem smo tudi ostali zraven, ki lahko pomagamo. V bistvu več nas je in to je zelo pomembno, ker če je samo eden, dva delata na temu ali pa celo res samo eden, je to velika težava za kulturo. Glede na lokalni program, ta, ki smo si ga zastavili do leta 26, če želimo vse to speljati, jaz mislim, da bi bilo tle vsaj, ne vem, tri ljudje, da bi intenzivno delali recimo na področju kulture. Ne? Ker tukaj niso samo programi, tukaj treba spremljati investicije, treba je povezovati se z deležniki, ni lahko delo. Najbolj idealno bi bila redna zaposlitev. Ne? Nekoga, ki se pač ukvarja z zadevami in ki res 8 ur na dan se posveti tej temi. Kadra je vedno premalo za tisto, kar bi radi naredili, ker je toliko razpisov zunaj. Ne vem, veliko priložnosti lahko tudi izgubimo, če nima kdo teh stvari
narediti. Ne? Treba se posvetiti temu, treba res, tukaj bi bilo idealno, da bi recimo 3-8 ur na dan delali samo na kulturi. Lokalni program za kulturo občine Postojna je strateški dokument razvojnega načrtovanja kulturne politike. Dokument predstavlja prihodnost, daje usmeritve odločevalcem in napotuje k izvajanju predlaganih ukrepov. Sam po sebi še ne zagotavlja uresničitve vsega zapisanega, zato se je treba boriti predvsem na področju zagotavljanja sredstev za njegovo uresničitev, pravijo pripravljavci. Ja, jaz mislim, da prinaša predvsem priložnosti, nekaj izzivov seveda, pa usmeritve. Ne? In zdaj, če bomo se držali tega, kar smo napisali, ga je treba spremljati, prilagajati, da bomo dejansko delali na tem, da se ga uresniči, bo teh priložnosti precej. Zdaj, mogli bomo pa pač sodelovati vsi skupaj. Samo, ne vem, samo občina ne more vsega sama narediti, ne? Samo mi sploh ne. In mislim, da če se bomo povezali, če bomo delali na tem, da sodelujemo in si ne mečemo polen pod noge, da lahko ful veliko naredimo.